raka jajčnikov s presejalnim testom ne moremo odkriti, ker do sedaj ne poznamo nekih učinkovitih testov, ki bi nam pri tem pomagali. Večina rakov jajčnika se odkriva v napredovali fazi, to pa predvsem zaradi neznačilnih znakov, ki jih ženske pogosto zamenjujejo z nekimi nekoliko bolj običajnimi težavami. Glavni dejavniki tveganja za rak jajčnika so nerodnost oziroma ničrodnost in pa neplodnost. V poštev prihajajo tudi določeni kemični agensi, ki pa dejansko povečujejo tudi verjetnost za nastanek drugih rakov. Letno odkrijemo približno 150 primerov raka. Ta incidenca zadnja leta nekoliko pada, vendar ostaja nekako v okviru te številke. Večina rakov jajčnika je odkritih med 50 in 70 letom starosti. V zadnjem obdobju pa opažamo tudi porast incidenčne stopnje v skupini nad 75 let. Po prihodu ginekologu zaradi običajno neznačilnih težav se opravijo klasičen ginekološki pregled, povzetek anamneze in pa vaginalni ultrazvok. S tem se nam nekako približa diagnoza, ki jo potem dopolnimo še s krvnimi preiskavami, predvsem tumorski markerji CA-125 in HE4 ter v nadaljevanju naprednejše slikovne preiskave v smislu CT preiskave. Za potrditev diagnoze pa je potreben odvzem vzorca, predvsem v smislu ali diagnostične laparoskopije ali debeloigelne biopsije. Z diagnostično laparoskopijo si nekako lažje in boljše približamo tudi sliko v celotni trebušni votlini za nadaljevanje zdravljenja. Z genetskega vidika so z rakom jajčnika povezane mutacije genov BRCA1 in BRCA2. V skupini žensk, ki imajo mutacije omenjenih genov, opažamo višjo incidenčno stopnjo v primerjavi z normalno populacijo. Vprašanja glede ginekoloških pregledov in njihove pogostosti. Težko rečemo, kaj je smiselno, kaj je dobro. Z vidika nas ginekologov, onkologov, pa je vsekakor smiseln pregled na leto do leto in pol. In v bistvu naj zajema klasičen ginekološki pregled ter vaginalni ultrazvok. Zdravljenje jajčnikov običajno vedno obsega tako operativno terapijo kot sistemsko terapijo. O vrstnem redu terapij se odločimo na podlagi razširjenosti bolezni. Vkolikor je bolezen razširjena v takem obsegu, da jo ne moremo v celoti odstraniti z operacijo, je na mestu najprej sistemsko zdravljenje z namenom zmanjšanja obsega bolezni, nato pa sledi operativni poseg za odstranitev preostale bolezni. Vkolikor je možna odstranitev celotnega bremena bolezni že brez sistemskega zdravljenja, se potem poslužujemo najprej operacije in nato dodatek kemoterapije. V Sloveniji so bolnicam dostopne vse modalitete zdravljenja. Tukaj bom rekel, celo prednjačimo, predvsem z vidika sistemskega zdravljenja, ki pokriva tudi novejša zdravila in dejansko dopolnjuje obvezno kirurško terapijo.